Na današnjem predavanju, kot je dal hiša eksperimentov, dr. Jureta Zupana, ki bo nekaj povedal o LHC. Zdaj, LHC, NHC. Prosim, beseda je vaša. Hvala. Ja, hvala, Luka. To sem vesel, da lahko imam predavanje ravno v hiši eksperimentov. Nekaj povezana tudi, vse te večeri so povezani s Svetedabro, ki smo je Saša tam začela pred dolgimi leti. Sicer pa bom danes govoril, začem govoril bom o LHC in tudi poskušal bom odgovoriti na vprašanje, zakaj graditi LHC. LHC je po slovensko veliki hadronski kolajnik, drugače pa po angleško, pa LHC stoji za Large Hadron Collider. Še enkrat, po slovensko, veliki hadronski trkalnik. Ker pomeni, da bom najprej govoril o tem, kaj pomeni veliki, kaj pomeni hadronski in zakaj trkalnik. No pa začnimo z veliki. Veliki. Ja, velik je res v več pomenih. Prva stvar je sam obseg celotne mašine. Ne? To je 27 km, velik je bil tudi čas izgradnje, ne? To je desetletje, odvisno od kaj števite, recimo izgradnja je bila odobrena že davnega leta 95, potem začetek inženirski del je bil leta 2001, ne? To je to desetletje. To je bilo takrat, ko se je končal prejšnji eksperiment, ki sem rekel let. V istem pomeru. Je pa tudi projekt, ki je v velikem mednarodnem laboratoriju CERN. To je tudi ta stvar, laboratorij je sam po sebi predan. Sicer, če začnem kar s CERN-om, CERN kratica stoji za Evropski laboratorij za nuklearne raziskave in sicer je laboratorij sam je bliz Ženeve, polovica je v Franciji, polovica je v Švici, v bistvu je večji del v Švici stoji. Zdaj, kaj pomeni velik? Pomeni, da je 2600 uslužbencev, to je ljudi, ki so plačeni od laboratorija, potem pa še okolo 8000 uporabnikov. To so pa predvsem znanstveniki, ki prihajajo, ki jim delajo raziskave. Velik je tudi po tem, koliko je število držav članic. To je 20 in samo evropske države so lahko članice. Ustanovilo ga je 12 držav že leta 54, to pomeni, da je več kot 50 let star. Jugoslavija recimo je bila ustanovna članica, je pa izstopila leta 61, znovu to pomeni tudi Slovenija. In z veseljem povem, da Slovenija je od letošnje jeseni kandidatka za članstvo. In tudi lepo je povedati, ne, da do zdaj so te tri Nobelove nagrade podeljene za delo opravljeno v samem laboratoriju. Nobelove so je sicer več, kot vam se dio. In sicer, nekaj, da je Rubija, Vander Merlin, tako. Zdaj, v samem LHC, zakaj je sam LHC ogromen. Prvič, to je glavni projekt v tem laboratoriju CERN. In še enkrat, trkalnik ima obseg 27 km. Je pa 100 metrov pod zemljo. Pod zemljo je predvsem zato, no, da ker to gre v protoni, predvsem so, ker so šli elektroni po prejšnjem trkalniku, sinhotronsko sevamo, o tem še malo več govoril. In zdaj tukaj noter si predstavljate, da ko se ukrivlja pod žarko, ne, gre odpole ven gama žark in to je pač nekaj takega, kar da se smrti v redu 10 sekund, minute, mislim, kaj se počutite. To za prejšnje, ne? Ne za LHC. Potem tudi celotna stvar je blazno kompleksna. Ne? Recimo ena številka, ko pove, koliko kompleksno je vse skupaj, je to, da je potrebno 1600 superprevodnih magnetov, zato, da lahko ukrivite žarno pot, da krožijo po teh 27 km. Zdaj, to vse treba pravilno povezati, ne? Nisam teh 1600 superprevodnih magnetov, v bistvu je magnetov, ki so tukaj noter, je kar 10 tavrnih. Energija protona, energija protonov žarkov tukaj je, bo 7 TeV,
Zdaj, to so spet take enote, ki jih radi uporabljamo fiziki delcev, verjetno so kakšnim od vas že poznali, za tisti, ki vam pa niso, bom pa še enkrat predložil. 7TeV, to pomeni, je tera elektron volti, je enako 7000 giga elektron volti. Na kaj bi zdaj to? Giga pomeni 10 na 9, elektron volti pa pomeni energija, ki jo pridobi elektron, ko ga pospeši napetostnega volta. Ko gre skozi napetostnega volta, bo dobil hitrost, kinetično energijo. Ne? In zdaj, če bi šel skozi miliardo voltov, bi dobil energijo 1 giga elektron volta. Zdaj, če gre pa čez 7000 milijard voltov, napetostno razliko, dobi pa teh 7 tera elektron. Lahko si pa tudi drugače predstavljamo. Ne? Zdaj, tista slavna enačba, Einsteinova E mc na kvadrat, pomeni, da lahko energijo enačen z maso. In sam za primerjavo, ne? Masa enega protona je enaka enemu giga elektron volta. To je zdaj ta ekvivalenca. To pomeni, da ima kinetična energija proton, ki ima 7000 krat večjo, kot ima samo maso. Ker je zelo hiter disk svetlobne hitrosti. Druga stvar, ki je zanimiva, ne, da je v bistvu magnetno polje v teh superprovodnih magnetih je zelo veliko, 8,3 tesla bo potrebnih, da bo lahko ukrivljal pod tem protonom. Zdaj, 8,3 tesla, mogoče si, če si predstavljate, je super, če si ne predstavljate, en tesla je magnetno polje v tistih NMR komorah, ko vas grejo slikati. Ne. Že tisti je precej tehnično zahtevna stvar. Zdaj, tole je pa 8-krat večje magnetno polje. Poleg tega se skupaj še dodatno zakomplicira je to, da so super prevodni in sicer delujejo pri 1,9 kelvina. Dve stopinji nad absolutno nično, kar pomeni, da je treba hladiti s pretočnim helijem in sicer, da hladite 27 km teh super prevodnikov, je potrebnih okoli 100 ton ali pa 0,5% letne svetovne proizvodne tekočega helija. To je nekaj pomazna stvar. Zdaj še slika, ne, kako to zgleda. To je res na neki taki geografski skali, ne, 27 km. Tole so Alpe, tukaj je drugo gorovje Jura, tole je Ženevsko jezero, ne, in vmes je opet ta obroč, 100 metrov pod zemljo, tukaj le, recimo, je cera, ne? In potem so različne dostopne točke do tega tunela 100 metrov pod zemljo. Te eksperimenti so tam, dva, ki sta verjetno bolj slavna, je Atlas, pa CMS, CMS, in še druga pa ELIS pa RHCB. Štiri eksperimenti, tukaj bojo trkali protoni, ne? Tukaj so križajo potižajo. Zdaj, kako to zgleda iz površa, ne, še enkrat, to je Ženevsko jezero, Alpe, slikanje iz drugega gorovja, Jura, dol, in to je ta obroč. Verjetno se je to malo težje predstavljati, koliko je res veliko, ampak to bom še eno drugo primerjavo povedal. Ne. Primerjamo recimo z Ljubljano. Tole je avtocestni obroč, ne. Zdaj približen, nekak približen velikost Trtanika je to, koliko je avtocestni obroč v Ljubljani. To je res velika stvar. Ne še malo povem o samih detektorjih, recimo da vzamem za primer enega od teh Atlas. Ne, tole podzemno je, ne, stoji v neki taki gotlini. Ne. Zdaj, kako zgleda ta detektor, se mogoče ste že videli te slike. Ne. To je takšen tipičen delčkasti detektor. Tukaj le, gre pod protonom, eden bo prišel iz te strani protonski žarek, ta drugi iz te strani. V tej točki nekje se bosta zaletela, trčila in če bo kaj zapnil garater, se bo videl v vsem tem ogrodju, ne, v tem detektorju, kaj na okolju. Vse skupaj je sestavljen iz zelo različnih komponent. Ne bom preveč razlagal, ampak tema vsega je, da je, kar je bližji
točki trka je bolj nadrobno narejena, bolj fina stvar je, ker je treba bolj podrobno gledati, kaj se zgodi. Bolj stranko greste, bolj je lahko vse skupaj grobo. Ne? Zdaj, vse skupaj je tudi potopljeno magnetno polje, zato da se pismo kar ven leti, se uprivljajo poti, če so nabiti. Ne? Lahko zvesti malo več. Dve številki, ki so zanimivi, je to, da je dolžina tega detektora 44 metrov, velik je po 15 metrov. Zdaj, tisti, ki imate dobre oči, lahko vidite tudi za primerjavo dva človeka, moški, ženska, tudi v spodi sta tudi narisane za primerjavo. Skratka, spet ogromna stvar. In tudi zelo kompleksna, ker je vse polno, je žic noter in elektronike. Še malo več o tem detektorju, zdaj tole sem slikal, je tale konc detektora, ki je bil stran postavljen na prejšnji strani, tale strani je slikana na drugi strani. To je ta slika. In bolje se skupi, zdaj, ko je sestavljen, se skupi noter pomaša. Še enkrat velikost, 44 metrov krat 25 krat 25, 7000 ton. Ne? In zdaj, še druga stvar, ki je mogoče zanimiva, je koliko informacije se bo pobirali ob trkih. Nominalno bo to 100.000 dogodkov na sekundo, se bo pisal na trak, samih dogodkov bo več, ampak si bo treba stran metati. To pomeni, da je to že po predselekciji. Nekako treba že stran pomeni, da stvari pa niso zanimive. To pomeni, da okoli 100 megabajtov na sekundo je treba pisati nekam, ne, na disk. Kar pomeni, da bo na leto, pomeni, da je to 11 petabajtov ali pa 11.000 diskov po 1 terabajt. To se bo hranilo. Ok, druga beseda, hadronski. Zakaj sploh trkati protoni? Ne? Protoni so hadroni. Ne? Protoni so hadroni, kar pomeni, delci so sestavljeni iz kvarka. Če se pogledamo tukaj, ne? Struktura atoma, ne? Jedro je tukaj zelo pretirano prevelko, v resnici je čist majhen del atoma, okoli je elektronski oblak, ne? V jedru so pa protoni pa neutroni. Vsak je sestavljen iz treh kvarkov, ne? Zdaj, ker so sestavljeni iz kvarkov, jim rečemo hadroni, ne? To je ta čarobna beseda protoni. V bistvu pomeni, neč ljudje, kako da trkamo protoni. Lahko bi na mesto protonov trkali tudi leptone, ne? V svoje so bolj fini, ne? So nesestavljeni, kar pomeni, da verjetno je zdikar je manj komplikacij, če tako je nekaj nesestavljeno, bo manj komplikacij. Zdaj, zakaj se matrac protoni? Je ravno zaradi teh sinkrotronskih izgub, ki sem jih že omenil. To si na hitro pogledamo. Rekel sem, da ko delci krožijo, takrat sevajo sinkrotronsko svetlobo. Sicer grejo izgube, grejo pod. To pomeni moč, ne? To moči, kakor bo oddajo v sinkrotronsko sevanje, bo šlo kot energija, in energija, kinetična energija, ki je nos, na četrto potenco, pa deljen z maso na četrto potenco. Masa delca. Ne? Četrta potenca je kar velika stvar. Ne? Tako da si lahko gledamo, elektron je 2000 krat lažji od protona. To pomeni, da bo moč, ki jo bo dajo nekomu primiti tir, bo pač 2000 krat na četrto potenco večja, ne? Več bo osebo. 2000 krat na četrto potenco, kako je to? To je 10 na 13, ne? To je blazna razlika. Ne? Ali drugače rečeno, na tem prejšnjem trkalniku, ko so bili elektroni noter, so bile sinkrotronske izgube 15 MW. Zdaj, 15 MW, to je res velika številka. Ne? Nuklearna elektrarna v Krškem ima okoli 600 MW nominalne moči. Ne? Tole je, to je desetina moči, ki jo proizvaja nuklearno Krško. To je nekaj tazga, ker je prvič je drgo, ne? Pa tudi to se seva v okolje, ne? Zato je to 100 metrov pod zemljo. Razlika na RHC je ravno ta, da ker ste lahko na više energije, zaradi tega, ker so protoni teži. Ne? Tukaj dela ta četrta potenca v našo korist. Ne? 2000 krat teži, torej so izgube zelo male zaradi sinkrotronskega sevanja. To je velik plus. Jasno, nič ni za ston, ne?
Problem je ravno v tem, da je proton sestavljen, ne, sicer je sestavljen iz teh kvarkov, pa pa je še dodaten problem, da jasno, ni vse tako enostavno, niso samo tri kvarki, ampak vse skupaj še brkota, pa potem skačejo kvarki, antikvarki iz vakuma, skratka, je zelo komplicirana stvar, ne? Proton ni enostavna stvar. Najbolj pomembno je pa to, da se bo kinetična energija razdelila med te kvarke, ne? Če gre tole, gre proton z neko hitrostjo, ne? Kinetična energija se bo razporedila med njegove elemente, ne? Zdaj, zakaj je to pomembno? Ja. Pomembno je zaradi tega, ker če trč, ne? Tole zgleda, ne? Tole bo proton, recimo trije kvarki z črtami, ponastavljeno naricam, trčil bo samo en kvark, vse ostalo bo pa frčal in bo nesel energijo in jo ne bo uporabil za nič koristnega. Ne? Nekaj bo stran frčal, ampak to bo totalen džan, ne bo uporabil. Ne? Vse, kar bo nos koristnega, bo samo tale kvark, ko se bo zadeval nekaj drugega. Ne? In to je problem, ker zgubite del energije, ki ste jo napumpali noter v proton, ko ste ga pospešvali, jo zgubite samo zaradi tega, ker je proton sestavljen. To pomeni, tole je na oko, ne? Energija 200 GeV, ne? Je približno enaka na lep, tam, kjer so bili elektroni, je približno enaka 2000 GeV na tevatron. Tevatron je pa pospeševalnik v Ameriki. Tudi če mogoče bomo še večkrat slišali to ime, zato sem ga tukaj vrnil na transponenco. Zdaj, skratko, zgubite okoli faktor 10. Ok, trkalnik. Vse skupaj je trkalnik, kako to zgleda. Ni sam LHC obroč, ampak se oprej še ostali pospeševalniki. Ne? Skozi tri stopnje gre tole skozi. Potem pride v ta največji pospeševalni obroč. Vsak žar gre v svojo smer, vidite, da gre sta na sprotne smeri. In potem se bosta tukaj srečala v detektorju, bosta trčna. Trčna. Tam frčijo stvari in to hočete zmeriti, to kar je nastalo. To je pa detektor, različne plasti detektorje vam bojo povedali različne stvari o tem, kaj je na nekaj. Zdaj, vse skupaj je zelo zabavno, ravno zaradi tega, ker so se stvari začele odbirati v teh zadnjih dveh tednih. Prvi trki so bili minuli teden, sicer pri nekaj 900 GeV, še enkrat, v končni fazi bo trki per energiji 7000 GeV, 10-krat več, zdaj je ta začetna energija, tako da vidimo, da vse skupaj dela. Sicer je tole slika prvega kandidata za trk v tem Atlas eksperimentu. 3D slika, tukaj vidite, da sta trčna in tako da vam trčijo tri. Zdaj vse skupaj je malo enostavno, pokor bo zares, ko bojo šte stvari zares, zaradi tega, ker tukaj še ni bilo magnetno polje vklopno. Vse skupaj izgleda malo bolj komplicirano, ko se magnetno polje vklop, zaradi tega, ker se poti delcem zaktivira. Tako da tukaj polje rada veliko večja polja. To je treba izbrskati informacije iz tega. Pa spet različne plasti. Tukaj spet ni se izklopljeno, ampak pa da sem samo pokazal, da v magnetnem polju boste dobili res nekaj tako zgodbe. Ne? Še malo si kaj zanimivo, kar se je zgodil od takrat. Recimo 30.11. je bil svetovni rekord, najvišja energija žarka. 1,18 TeV je dosegel RHC, ki slavljajo v kontrolni sobi. Do sedaj je bil, je držal svetovni rekord, tato drug konkurenčen trkalnik v ZDA, in sicer je imel 0,98 TeV. Očitno je tukaj neki PR, malo nakupaš energijo, lahko reče, da je svetovni rekord. Ker pač treba bojeti veliko višji. Trko še ni bilo pri tej energiji, za razliko od tiste niže. To pomeni prvi fizikalni ran, tukaj se mislim našo boljšega izraza, to pomeni res trkani vsi detektori in gledanje, kaj se dogaja, bo zgodaj leta 2010 in potem bo na sedem letu bo vse skupaj potekal pri energiji 3,5 TeV na težave. Pa bo pa še dvakrat višja, ki je pa tista nam na sedem letu.
Ok, zdaj pa bom malo spremenil temo, da zdaj sem govoril glavnem o hardveru, ne, o mašini, zdaj bom pa govoril o fizici, o tem, kakšna odkritja lahko pričakujemo na jeziku. Moče se sliš malo to pozno, pretenciozno, da govorim, da o odkritjih, ki bojo na EHC. Ne? Bom povedal, zakaj to ni čisto iz trte izvid. Moče preden se lotim tega, bom še par sekund se pomodil na tej sliki, ne? Da si je lažje predstavljati te energije, o katerih govorim. Ne? Torej je razvoj vesolja skematično predstavljen, sicer mi smo tukaj, ne? Energija je zelo majhna, v vesolju je 2,7 kelvinov, ne, hladno vesolje. Energija je zelo majhna, 10 na minus 13 kevov. Ko gremo nazaj v preteklost, se vesolje postaje vedno bolj vroče. In zdaj, kjeremu časovnemu obdobju ustreza energije na CERN-u, je tukaj le nekje, ne? Tukaj le v tem delu smo, in sicer 10 na minus 10 sekundi je bilo vesolje staro, 10 na 15 kelvinov je imel temperaturo, ali pa tukaj smo približno na 100 gevi, ne? Ali pa 1000 gevi. Ne? Kar je mogoče dobro pogledati, je tole pospeševalniki. Ne? To je tale konkurenčan teatro. Ne? Zdaj, CERN je praktično isti na tej skali. Ne? To je neka logaritanska skala, tukaj je faktor je vmes 7, tega se sploh ne vidi. Ne? Zakaj je sploh zanimiv? Kljub temu majhnemu faktorju, ne, na tej ogromni skali, zakaj je EHC res zanimiv? Zanimiv je zaradi tega, ker se nekaj zelo zanimivega dogaja tukaj. Ne. Moče se želi, da je tukaj nekaj vnese spet neka taka črta. Ne. Nekaj zelo zanimivega se zgodi pri tej energiji. In sicer odkritje na EHC je zagotovljeno. Bom šel skozi korake, zakaj je to res. Ravno zaradi tega, ker je to zelo specifična energija, nekaj zelo zanimljivega se zgodi. Upal sem nekaj časa, da mi ne bo treba tele slike pokazati, da bo vsak delčarski seminar mora nekaj tazga pokazati. Ne. Zdaj, to je standardni model delcev, vsi nesestavljeni delci, ki jih poznamo, kvarki, UCT, ne, DSB, top, bottom, charm, strange, pa U, D, up, down. Potem so še leptoni tukaj, pa nosilci sil. V bistvu, mislim, če tega niste še videli, nač pa ni to pomembno. Ne. Če ste videli, toliko boljš. Pač poznamo, vsi te delci so zmerjeni. Ne. Zdaj, če pogledate naslednje, ne, vzamem ta teoretičen model, ne, to teorijo. Samo izmerjenimi delci, do sedaj odkritimi delci, da že malo skračam, brez Higgsa, ta model ima veliko hibo. Ne? Recimo pogledam en teoretičen račun. Zdajmo tale bozon, bojni B, ne? Neko žival tukaj, trčan dva, prideta spet dva ven ne? In pogledam, kakšna je vrednost za ta proces. Zračunam, teoretično zračunam. In zdaj se zgodi nekaj zelo zanimljivega. Ne? Vrednost za ta posipanje, ne, za ta proces, narašča z energijo, ne, s kinetično energijo teh bolnih vojev, ki jih trkne. Narašča. In sicer narašča pre vseh meja. Domenim, da bom zračunil vrednost za ta posipanje bo več kot 100%, če bo kinetična energija več kot 1 TeV. In to je ta magična meja. Ne. Tukaj se nekaj zelo zanimljivo zgodi. V tej energiji 1 TeV se nekaj zanimljivo dogaja. Ne. Ker očitno je, moj račun je, nekaj mora biti napačen. Ne? Koliko, da bi imel neko teorijo, mečem kocko, imam teorijo, ki mi bo povedala, kolikrat bom vrgu šestico, vrčem šestkrat, rečem, aha, bom zračunal kolikrat, bom pata šestica, če bom vrgu šestkrat kocko, zračunam in reče, da bo sedemkrat šestica. Ja, to je nekaj zelo čudno. Ne? Nekaj je lahko narobe, da nekaj ne vemo vrednosti, ne? Mi ni čisto jasno sploh, kaj bi to pomenil, ne? Da se verjetnost ne ohranja. Skladalo je nekaj zelo zelo čudenja, ali pa nekaj bolj banalnega, sicer da nekaj manjka v tem opisu. Ne? V
potem opisati, pač nekaj mantra. Zdaj, najbolj enostavna stvar, ki jo lahko noter postaviš, je ravno ta Higgsov delis, ne? Ki je predstavljen malo artistično, ne? Higgs, in potem od zadnje je še artistično prikazano polje, Higgsovo polje. Zdaj bomo uporabljati dva termina, večkrat se bom delotil, Higgsov bozon pa Higgsovo polje. Še enkrat da povem, kaj se je zgodil, ne, v strokovnem žargonu, pomeni dodan Higgsov bozon, pomeni, da unitariziran standardni model. Ne, unitarnost je povezana z vrednostjo, ne, to je strokovni termin, unitarizira, to pomeni, da zdaj imam popolno teorijo, ne bo vrednost, ki jo bom zračunal, bo manjša kot 100%. Ni pa edina rešitev, ne, zdaj, kjera je pravilna, ki pa res pride RHC. Zato je zanimivo, ne? Ker bo ali bomo odkrili Higgsov bozon, ali pa nekaj drugega. Ok, še enkrat, vloga Higgsa. Higgsov bozon ima dvojno vlogo. Prvič ta strokovni termin, unitarizira teorijo, to pomeni odkriti delci plus dodam Higgsa, je zaključena teorija. Super, ne? Drugo vlogo ima še podeli delce maso. To bomo verjetno s tem mogoče tudi kaj slišali, tako je. Sicer podeli maso prek tojenovanega Higgsovega mehanizma. Zdaj, kaj je to pomeni? Večja kot bo skupitev s Higgsovim poljem, večja je masa delcev. Do zdaj so to samo besede, bom bo skušal razložiti z eno to dobro analogijo, ki je sicer stara, ampak se mi zdi, da je res fina. Sicer Higgsovo polje si lahko predstavljamo od polje. Rečemo, da smo na neki zabavi, ljudje se pogovarjajo med sabo, govorijo, obotavljajo vse skupaj. To je Higgsovo polje. Vse je nekako stacionarno, te ljudje predstavljajo ravno to Higgsovo polje. Vsak človek bo tukaj malo govoril, malo se bo sicer res dogajal, ampak tole je prispodoba za Higgsovo polje na nas. Zdaj, kaj se zgodi? Ne predstavlja znanstvenik, ne predstavlja delec. Delec, znanstvenik, vstop na zabavo. Zdaj, kako zgleda masa? Ja, zaradi tega, ker je znan, ne, to pomeni, znan pomeni tukaj ima močno sklopitev s Higgsovim poljem. Ker je znan, se ljudje začnejo okoli njega zbirati. Zaradi tega, ker se okoli njega zbirajo, se zelo težko premika skozi zabavo. Da pride z enega konca sobe na drugega, traja zelo veliko. In sicer, bolj ko je znan, bolj se ljudje okoli njega zbirajo, težje pride na drugo stran sobe. Težje, ko pride na drugo stran sobe, to je ekvivalentno masi delca v tej prispodobi. Znan, koliko je znan, je pa ekvivalent temu, koliko je močna sklopitev s Higgsovim poljem. Še enkrat, te ljudje predstavljajo Higgsovo polje, zdaj, ko gre delc skozi Higgsovo polje, sklopljen z njem, bolj ko je sklopljen, težje gre skozi in to mi vidimo kot masa. Ja, kaj bo je zdaj Higgsov bozon? Higgsov bozon je pa nekaj tazga, kar vidimo neodvisno od teh ostalih delcev. Zdaj prispodoba je taka. Recimo, da namest tega, da vstop znanja osebnost, samo nekdo zakliče, da zdaj pa bo vstop po znanja osebnost. Bliža se Einstein. Dokler ne zakliče, se več ne dogaja, in potem začne širiti govorica. Tudi, da se sliša, se tako le širi govorica. Brez tega, da bi Einstein noter vstopil. Skratka, nekaj se dogaja. In ta vzburjenost ljudi je ista kot vzburjenost Higgsovega polja. In ta vzburjenost Higgsovega polja, to je Higgsov bozon. Pač neka povišena energija, kjer so aktivni, to pomeni, to je res, to je ta Higgsov bozon. Ja, zdaj, jasno, RHC ni prvi, ki išče Higgsa, ne? Tako da bomo zdaj skušali razumeti tale graf tukaj, ne? Kje je Higgs? Ostali so že meje iz ostalih eksperimentov na maso Higgsa. Vemo tudi, marsi, kaj je že teoretično. Recimo to, ki smo že prej povedali, masa mora biti pod enim tebi, ne? To je tista magična meja, kjer so se stvari začeli dogajati, verjetnost je kar še nekaj. Masa Higgsa mora biti pod tem NTR. Poleg tega prejšnji eksperiment, lep, nam tudi povedal, da je spodna meja na maso
je 115 GeV. Obstaja tudi indirektno zgornja meja, ne? Verjetno je manjši kot 200 GeV, zaradi tega je tudi samo 100 do 200 GeV. Nisem tukaj razložil, odkot to pride, ampak to pride iz računanja projekcij in iz različnih procesov. Ne? To je nek takšen globalen pogled na vse skupaj. Skušate ugotoviti, kakšna bi bila masa Higgsa in ugotovite, da je verjetno pod 200 GeV. No in zelo jasno, LHC konkurira še ta trkalnik v ZDA, Tevatron, ki ima energijo 2 TeV trkov, 7 krat manjša, kot bo že LHC. In trkalnik Tevatron, čeprav za trke še vedno res, no, in pa najvišja energija žarkov, njime že uspeli izključati ta del mase, ne? Dalje masa tukaj, okoli 160 GeV, je izključena za Higgsa. Sicer je izključena, zdaj pa je to spet, mogoče vsem dobro da povem, ne, izključena je z neko 95% verjetnosti. Ne? To pomeni, da obstaja še vedno 500, če bi metal, če bi ponovili ta poskus velikrat, ne, v 5% primerov bi lahko Higgs še vedno tukaj le imel maso. Zdaj, če pogledate drugo krivulje, ne, za nas je v bistvu zanimiva samo ta neprekinjena. Ne. Ta krivulja tukaj, ko se dotakne ena, to je normaliziranje produkcija na standardni model, mogoče ni važno, ampak samo da povem, ko se dotakne ta krivulja ena, takrat je izključen. Ne. Vem, višji te je, težji bo Tevatron izključil. To pride vse od Tevatrona. Višji, ko je ta krivulja, težji bo izključil, tako da vidimo, da tukaj, ko so manjše mase, Tevatrona več manjka, kot če smo tukaj, pa če je višji. Zakaj je ta krivulja zelo komplicirana? Ne? Vidite, da je res zelo komplicirana, po manj bolj jasno zaradi tele slike. Ne? Zato, ker je ta slika zelo komplicirana. Zdaj, kaj je ta slika? Spet tukaj je masa Higgsa, tukaj so pa različni razpadni kanali Higgsovega bozona. Ne? Higgs bo nastal in potem bo zginil. Zginil bo v neki. In sicer bo zginil v ostale delce standardnega modela, recimo v B kvark, anti-B kvark, recimo v ta dvojni B bozon, pa njegov antidelc v Z bozon in tako naprej, v top, anti-top. Zdaj, odvisno od tega, ki je kolikšna Higgsova masa, so te verjetnosti za razpad, ne, s kakšna verjetnost bo razpadal v kvadri B ali pa antikvadri B. Tukaj le recimo, če smo v premasi 100 GeV, je verjetnost za razpad v B anti B skoraj 100%, ne, 1 je 100%. Če smo prvi v masi 160, je verjetnost za razpad v dvojni B skoraj 100%. Ne. Zdaj, odvisno, kje ste, bo pač različni razpadni kanali. Zato je to tista krivulja tako komplicirana. In zdaj tudi razumemo, da zakaj gre Tevatron v tako dobro ravno pri teh 160 GeV. Ne? 160 GeV je ravno zaradi tega, ker razpada v 2 dvojni V in to je zelo enostavno opaziti na Tevatron. Tukaj je takšen hribček, približa se 100% v en razpaden kanal, ker ga enostavno videti. Zato gre Tevatron boješ tam. Zelo težje mu bo šlo pa tukaj, ne? Kako je komplicirano. Ok, zdaj bom pa prišel k malo bolj težkim izazivom. Toda, mogoče je dobro, če ste malo zaspali, bi bilo dobro, da tole vsem poslušate, ker bo prišlo spet na plavno. Sicer problem s hierarhije. Zdaj, zakaj mislimo, da mogoče celotna zgodba ni zaključena s tem, ko bomo odkrili Higgs ali pa nekaj podobnega. Ne? In vse je pojasnjena ta slika. Če bomo probali razumeti, bomo že kar veliko razumeli. No? In sicer, kvantne korekcije Higgsa in masi kvadratično divergirajo. Zdaj bom skušal ta stavek razložiti. Kvantne korekcije Higgsa in masi projekcijah tej masi Higgsa gre kot energija na kvadrat. Zdaj, energija česa. Kvantne korekcije v tem primeru
pomenijo to. Higgs recimo, da se podnika, ne? Zdaj, kaj naenkrat razpade recimo na top, antitop, ne, to se skozi lahko dogaja, zaradi Heisenbergove načela nedoločenosti. X ni vedno X, ampak nastane T anti T, pa spet nazaj skoč, pa nastane, nastane nazaj X. Ne. Ampak to se mora tako hitro zgoditi, ne, sposodati si mora energijo, ta par, ne. Zgoditi se mora pa ten hitrejš, večjo energijo, kot si sposodati ta par. Ne. Zato, da lahko nastane, si mora sposoditi vsaj takšno energijo, da je večja, kot je masa dveh T-kvarkov. Higgs recimo, da ima 100 GeV, tole vse skupaj je pa težko vsaj 370 GeV. Sposoditi si mora vsaj 270 GeV ali pa več. In to se mora zelo hitro dogajati. Ne? To bo prispeva tudi k masi. Masi samega Higgsa. Se je mogoče malo intuitivno jasno. Ne? Če propagira Higgs, pa se nekaj dogaja, ne, nastaja ta top, antitop, ne, zaradi tega, ker nastaja, jasno, da bo vplival na same lastnosti Higgsa. In ena od lastnosti je ravno masa Higgsa. Ne. Ne, skratka, Higgs sam ni vsem enostavna stvar, ne, pa človek se spreminja v T-bar, ampak vse to, T-top, antitop, ampak vse to skupaj se dogaja kot hiter. Problem pa tem pa je, da vse skupaj divergira s to energijo na kvadrat, ki se je sposobil. Da je večjo energijo, ko si sposob, večja bo korekcija mase. Ne? Zdaj, to je zelo sumljivo, ker v bistvu bi šok mislil, več, ko si mora energijo sposobiti, hitrej se mora vse skupaj zgoditi, manj bo pomembno. Ne? Ampak ni res. Ne? V tej standardnem modelu točno ta problem divergira kot energija na kvadrat. Zdaj, koliko postavljati za to energijo? Ne, lahko res je pač poljubno gor, ne? Mislim, če verjamete, da je teorija poljubna, ta energija je lahko pač neskončna, ne? To je masa, kista bi bila lahko neskončna, da očitno je nekaj čuden, ne? Zdaj pa res, da račun velja leto takrat, to velja teorija, to pač nimamo novi teorijo. Recimo, vsaj to vemo, da v tistem prejšnjem opisu ni bilo gravitacije, ne? Zdaj, če postavljam tam, ko bo gravitacija pomembna, ne? Če postavljam ta račun, pa bo tako zgleda, ne? Masa Higgsa bo enaka telekorekciji, ne? Minus še nek faktor, ko mora odšteti vse skupaj, da bomo dobili recimo 120 GeV. Tukaj odštejem 19 ničev. Vse skupaj zgleda zelo čudno, tehnično ni problem, je pa nekaj tukaj v želodcu je, ne? Fizikalno tole ne diši prav. Ne? To je nekaj tazga, kar nikaj ne vidite, ne? Da imate takele okrešave. Čutljivi na energijo, ki je zelo visoka strana tega energija. Mogoče bo to vse v oblaki, ampak hotel sem to povedati zaradi tega, ker to je glavna motivacija, zakaj ljudje govorijo o eksotiki na LHC. Ne? Zakaj ljudje govorijo o supersimetriji, pa recimo o ekstra dimenzijah, pa mogoče še o čem. Ne? To je res glavna motivacija, so te tukaj v želodcu nekaj ne štima, ne da moramo to počtevati. Ok, malo bom povedal o teh dveh rešitvah. Prvo, supersimetrije. Tako, kot sem že rekel, vse skupaj velja samo, če ni novih delcev. Ne? To sem namenil. Zdaj, supersimetrija upelje zelo veliko novih delcev. Sicer vsakom delcu, ki smo ga že odkrili, doda svojega partnerja. Ne, vsak delc, recimo fermion, ko mi doma spin ena polovica, bo imel v supersimetriji bozon, spin nič ali pa ena. Ne? Skratka, vsakmu delcu, ki ga že poznamo, dodeli nov delc, ki je zelo podoben, ampak malo drugačen. Ne? Fermion v bozon, pa so sam besede, lahko tudi že kaj več veste. Ne? Ampak dejansko je to neka zelo, zelo striktna preslikava. Vsak delc dobi svojega partnerja, ima zelo podobne lastnosti, nista pa čiste enaka. Nista čiste enaka ravno zaradi tega, da lahko pokrajšate stvari. Ne? Ko zračunate, ravno zaradi tega, ker nista zelo enaka, ampak zelo podobna, se bojo pokrajšale te korekcije. Rečem drugač, tale masa tukaj le, ne bo imela več teh blaznih ničev, ki jih je treba odštevati. Ne bo imela teh blaznih ničev, samo takrat,
ko bo supersimetrija pri TV, spet ta magična meja, pri TV je to treba delati. Okay, to je bila ena rešitev, ne? Še bolj vizualno, ne? Podvojimo število delcev, slaba stvar je, da nismo odkrili še niti enega supersimetričnega partnerja. Ne? To je spet nekaj, kar mogoče da misel, ne smejo biti mnogo težji od Higgsa, ne, ne smejo biti več mnogo masivnejši od tem zanimive skale enega T tera elektron volta. Ne, vsak standardni delci standardnega modela ima svojega partnera tukaj. Ne. Tale U kvark ima nekaj, kar je U stilno, ne, s kvark. Ok, še tale, mogoče še malo bolj eksotična stvar je, recimo, vse skupaj se da narediti tudi z ekstra dimenzijo. Ne, zakaj bi šli v ekstra dimenzije? Takrat sem bil precej previden, da sem rekel, tisti je veliko število ničel, ne, ker sem imel 19 ničel, je bilo samo zaradi tega, ker sem šel do energij, kjer je gravitacija pomembna. Ne. Men, če bomo nekaj naredili z gravitacijo, bomo lahko mogoče tudi rešili tist problem. Zdaj, kako bi lahko gravitacijo spremenil? Lahko se vprašamo, zakaj je gravitacija šibka. Ne? To, da je gravitacija šibka sila, verjetno veste. Ne? Ne? To ste verjetno vsaj iz srednje šole imate ta občutek. Da. Če bi bila Zemlja, namesto da je da Zemlja vas privlači samo z gravitacijsko silo, če bi nosila ekvivalenten naboj, potem se ne bi mogli premikati, bi bili čisto sproščeni na Zemlji. Ne? Zelo, zelo močnejša je elektromagnetna sila od gravitacije. Veliko, veliko. Ne? Ne? Gravitacija je zelo šibka. Lahko se vprašate, zakaj? Da je mogoče razlaga je zato, ker se širi v več dimenziji. Ne? Če nekaj razširite v več dimenziji, vi pa ste na enem izseku, ne? Recimo, če si ponestavimo, recimo, da bi živeli na tretji dimenziji, da smo na tele ploskvi, na ravnini, ne? Če se bo gravitacija širila še v dodatno dimenzijo, ne? Potem je nekako intuitivno jasno, da se bo dal narediti, mislim, da bo vpliv gravitacije na te ravnini bo manjši. Ne? Tako intuitivno ima šel počutek, da ne, zdaj, če nekako razporedite na večji prostor, pa bo res vpliv tukaj, da se bo manj pomembno. Ne? Zdaj, recimo, če so vse ostale dimenzije, je vprašanje, zakaj ne opazimo, čeprav so tam, ne? Zakaj teh dodatnih dimenzij sploh ne bi videli. Ja, ne vidimo jih, če so se dosti mečkane, da se to probimo pojasniti. Zakaj sploh imamo dodatnih dimenzije, če pa če jaz se premikam po prostoru, vidim samo tri dimenzije. Ne? Pa če premikam se lahko v tej smeri pa gor pa dol. Ne? Tri dimenzije vidim. In nobenih dodatnih dimenzij. Četrta je čas, ne? Pač potem po času se premikam, ne, da bi se mi potrebno kaj imati. Ne? Te dimenzije, ok, to še nekako razumemo, ne? Ampak kako do pet dimenzij, šest dimenzij, kam skriti te peto, šesto dimenzijo? Ne? Zakaj je ne vidim, če pogledam? Na drugo stran sobe, zakaj tega ne vidimo? Ja, ne vidimo ravno zaradi tega, ker so lahko mehke, ne? Pa si pogledamo na tem primeru. Zdaj, pogledamo vrlo za obešanje prilja. Ne? Če jo pogledate tako daleč, ja, si malo občutek, da to je res vrlo, zdaj, če pogledamo daleč, to zgleda kot nek enodimenzionalen objekt. Ne? Enodimenzionalen, zaradi tega, ker se lahko premikate samo v tej smeri. Ne? Tako kot da bi narisal krivuljo, ne? V krivulji se lahko premikate samo v tej smeri. Ne? Da je jasno, nič izred, zaradi tega, ker pač tukaj je tale stvar je debela. Ne? Če si bi predstavljate, je to čist tanko, ne? Da trebamo samo eno dimenzijo, lahko greste samo levo ali pa desno. Ne? Še enkrat začem, ne? Takrat, ko je vrlo mehno, zgleda eno, mislim, ko je oska, ne? Ali, ko je oska vrlo, zgleda enodimenzionalna, samo ta dimenzija prečna, samo to, da je dolga. To, koliko je široka, pač, ko enkrat ne boste razločili, da ima neko debelino, je čisto vse enodimenzionalna.
jasno, če greste pa vis, ne, recimo za znavo, ki je na vrbi, ona se pa gibljala po tej smeri, pa lahko gre še okol, ne, in za njo je gor od dvodimenzionalen, ne, v dveh smerih se lahko gibljala. Okolje okolj vrbi gre lahko, pa še vzdolž vrbi gre. In to je ravno to, še enkrat, če pogledamo odzalec, ne, ta dimenzija, ki je takole navita, ne, pa je koordinata, te na odzalec ne vite, to je enodimenzionalno gre. In zdaj to enako je, lahko predstavljate za ekstra dimenzije. Ne. Recimo, da v vsaki točki tega našega prostora, ki smo ga navajeni, postavite še eno tako kroglico, ne, sfero. Zdaj, če je ta sfera zadost metno, je pač ne boste nikoli opazili. Samo običajno življenje. Ali pa krogec, ne, ali tudi vsake točke. Ne. Zdaj, tukaj je rešetno narisano, ne, ampak res vsaki, tukaj vsaki, vsaki točkici bi mogla biti taka sfera. Ne. Imate dve dodatne dimenzije, ne, lahko gre še takole, ali pa takole. Tukaj je pa ena dodatna. Zvita, metna. Ne vidite je. Če je dost metna, ne vidite. Ok, zdaj pol pejna, ne? Ja, lahko je verga samo do te velikosti, kjer smo pravili eksperimente, ne? Najmanjše skale, ki smo jih razročili, so ravno na trtalniki, 10 na minus 18 metrov. Zdaj pa ključen korak, ne? Če imamo te dodatne dimenzije, potem lahko naredimo sledeče, ne? Kvantno gravitacijo lahko približamo tej magični, pa tej zanimivi skali N, T, V, zdaj ta kvantna gravitacija bo pa lahko stabilizirala x. Na mesto supersimetrije bo to naredila kvantna gravitacija. Ampak mora biti prej eno tvrdo. Okay, zdaj, kako bi to videli na RFC? Ne? Če pogledate dosti podrobno, takrat bi mogli videti te ekstra dimenzije. Tako bo kar mravlja videti, da je vrlo podimenzionalno. Mislite, na enak cel bi to videli, tako da bi delci uhajali v ekstra dimenzije. Tako je trčta protona in bolj uvite v ekstra dimenzije. Lahko tudi bi opazil, recimo, produkcijo gravitacijskih kvantnih stan. Strašljivo se sliši, če rečem mikroskopske črne rupne. Ampak če bom uporabljam drug izraz, pa več nobenega ni stara. Naslednje je sicer verjetno premalo energije, ampak če bi malo večji intertalnik, naj bi pač v principu obdelovali. Ok, naj zaključam. Sicer, kaj sem povedal, RHC po enoletnem premoru začenja z obratovanjem in videli smo prve trke. In kar sem skušal vas prepričati, je to, da odkritje so zagotovljeno. Ne? Higgsov bozon ali pa nekaj podobnega, vsekakor, nekaj tazga moramo videti, lahko pa tudi eksotiko. Ne? Govoril sem o supersimetriji pa o ekstra dimenzijah. Hvala. Pravite, da so odkritja zagotovljena. A pomeni tudi to, da je Stockholm zagotovljen? Ja, zdaj samo vprašanje, vprašanje je bilo, glede na to, da so odkritja zagotovljena, a je tudi Stockholm zagotovljen? Ja, Nobelova. Ja, verjetno je zagotovljena vsaj za nekoga, ne? Zdaj vprašanje je, sledeče, ne? V principu lahko tudi tega strona še vedno, v principu, ne? Če so, če imajo pelko srečo, lahko tudi tega strona kljub vsemu premaga je za cilj. Potem, tukaj sta dva konkurenčna eksperimenta, ATLAS in CMS, CMS, kateri glavni cilj, ali velik del aktivnosti je ravno iskanje Higgsa. Ker tega sta verjetno glavna akterija, kjer bo Nobelova padla. Bi bilo pa dobro povedati, da kljub temu, da sem rekel, da je odkritje zagotovljeno, ne, bi mogel biti mogoče vse malo bolj previden in reči, da kar je zagotovljeno, ni to, da bo RHC res videl stvari. Ne? To dejansko ni zagotovljeno. Zagotovljeno je to, da so pri tej NTV novi efekti. Zdaj pa, če imate zelo veliko smolo, ne, se lahko zgodi tudi, da RHC ne bo mogel nečesa videti. Ne?
da lahko jaz napuham teorijo, ki bo naredila vse tako kot x, razpada v taka stanja, da jih bo zelo težko videti, ne? In takrat bo imel RHC zelo velik problem. Recimo, če razpada v gluone, ne? Gluoni so tudi noter v protoni, takrat jih bo zelo težko videti. Ampak, da obrnem vse stvari drugače, če RHC nič ne vidi, ne? To pomeni, da je treba pogledati na elektronski trkalnik. Zato, ker vemo, da tukaj se nekaj zgodi, ne? Nekaj se zgodi. Tudi če slučajno ne bi nič videl, smo se vse nekaj naučili, sicer da je pač sklopljene s temi prostorskimi stopnjami od protona. Lahko se tudi ta temna slika, mislim, da črna scenarija. Je pa treba, je pa, mislim, moram biti pošten, da tukaj je treba kuhati, ne? Da je nekaj tam ne bi. Treba kuhati. Ne? Treba res pošravljati. Ja, to je vse skupaj 14. To 14, ja. Mogoče kaj napačno. Ne. Ja, 7 evrov na žar, to je nominalno. 14 evrov. S tem, da, kot sem že rekel, vsa energija ne gre v tvorbo v novi del. Popravljate tudi trener, ki je prav optimalni rezultat, ki mi je 100%, ne? Zdaj, kaj ti mi pomočujete? Ja, mislim. A lahko, samo en predel, tako, ki si na prvo vprašanje, ki si ga mehem ponovno, če ga lahko še prosim jaz. Torej, vprašanje je bilo, kakšna energija trpa, ali je to 7 TeV ali 14 TeV. Nominalna energija je 7 TeV, končna energija, na katero RHC cilja, je 7 TeV na žar, to pomeni pri trkih 14 TeV. Naslednje leto bo pa 3,5 TeV na žar, to pomeni 7 TeV energije trpa. Vprašanje je pa tudi, zakaj je višji kot 1 TeV. Odgovor je ta, da je ravno zgubite energije, ne gre vsa ta energija v produkcijo delcev. Zgubite ta faktor približno 10. Ne? Zdaj, če imate 14 TeV energije trpa protonov, potem je ta energija, ki jo lahko uporabljate, je približno tam 1 TeV, 2 TeV, ne. Zdaj, če zelo dolg časa čakate, tudi mogoče lahko kaj več. Razen, da bodo poskušali samo protoni, ali tudi to je zgodilo, kaj se sliče? Vprašanje je bilo, ali se bodo poskušali samo protoni, ali bodo tudi kakšni drugi delci, ne. In sicer poskušali se bodo tudi svinčevi, svinčeva jedra, sicer to bo tudi že naslednje leto, ne, bo je tudi svinčeva jedra. Tukaj je pa glavni eksperiment je ta ELIS. In sicer, kar se bo raziskovalo tukaj, je kvark-gluonska plazma. Kvark-gluonska plazma je nekaj tazve, kar je zanimivo recimo za razumevanje močne sile. Zanimivo je tudi za razumevanje tega vesolja ob teh zgodnih trenutkov vesolja, ne, ob elektroših. Možda še kakšen nekaj interpretir? To pa ne znam pretvoriti. Temperatura je okoli 200 mEV, zdaj pa... Tam 10 na 15 okrejeno. Ne, mislim, da je tukaj le kvark-gluonski plazmi, pa samo če lahko probamo, je vredno, da to streja za 10 na 12 okrejeno. Temperatura je ta, ki je tipična za kvantno kromodinamo, za močno svilo, in to je v 200 mEV. 1000 mEV. Ja. To je 10 na 12 okrejeno. Jaz bi vprašal za časovni okvir, ne? Recimo rekel, da se rekel, da se generira peta by den podatek, ne? Zdaj, če hoče biti teorija kolikor kot dobra, ne sme zanemariti velike večine in se posredotočiti samo na to, kar res je demonstrativno okvir. Koliko časa bo dejansko potrebno, pa ne, natančno, ampak za to leta, od teh trkov,
pa potem 2 tedne drugi početi. Ja, to moje vprašanje je bilo, koliko časa bo trajal predno med samimi trki, ne, in pa pol začetkom trkov in pa kdaj bomo potrdili teorijo. Da je odvisno od tega, koliko je masa Higgsa, ne? Tista slika, ne, ki sem imel. Ta slika pove veliko. Ne? Če sedite tukaj, ne, pri 120, je stvar zelo komplicirana. Ne? In sicer stvar je še zelo tako slaba, da je treba gledati tale kanal tukaj. Ne? Tale, 2 fotona, Higgs gre v 2 fotona. Ta kanal, s tem kanalom, ne, Higgs gre v 2 fotona, treba iskati 2 fotona. Vse ostalo je težko videti na RFC. Ne? Zdaj, kar se vidi, ne, verjetnost za razpad od 2 fotona je pomehna, meni je treba čakati velik časa. Zdaj, tukaj je nekaj let, ne, 5 let. Zdaj, vi delate veliko trkov. Veliko trkov. Zdaj, iščete to, nismo našli, gremo, ne, novi trkov. Ja, zgleda tako, da skozi pišeš na prah, ne. Pa to, no, vse, da še pojasnem, jaz nisem v nobenih teh kolaboracij, jaz sem teoretik, nisem eksperimentalec. Jaz nisem član teh kolaboracij, jaz ne bom delal tega. Ne, ne pa sem, da ne bom lažnih vtisal tako. Stvar izgleda tako, da to se skozi piše na trak, ne, in potem se analizira offline. Torej, več, ko se nabere teh podatkov, ne, niže dol gre strelovno te lestvice. Pač več, kot imate statistike, ne, več, kot imate zapisanih x-ov na trak, ne, niže dol gre strelovno, ker pač lahko gledate manj verjetne pojave. Zdaj, tukaj, ne, gledate nekaj, kar je 100%, ne, vsi Higgsi grejo 100%, znači, če je 160, če je masa Higgsa 160 gremov, in ste srečni, ker je to lahko relativno enostavno videl. Ne. Zdaj, to bo, ja, časovni okvir, ne, to je leto, ne, mislim, leto prve nominalno delovanje. Skratka, v naslednjem letu Higgsa prav zagotovo ne. Higgsa prav zagotovo. Še je prav zagotovo nekaj enoti na NTV. Če je to mikroskopsko relevantna energija, lahko je različno primerjavo? To je zato. En džulj je 10 na 16 elektronvoltov. To je 10 na 12, to je 10 na minus 4 džula. To je mala energija, ni ravno makroskopska. Ampak točno tako, ja. Mislim, za ta mikrosvet je to enormno. Vprašanje ste rekel blizu svetlobne hitrosti, koliko procentov je to svetlobne hitrosti v tem, recimo, kakšne hitrosti so to dejansko? Ja, zdaj problem je, ker mi ne razmišljamo na ta način. Lahko probam začunati. To je 10 na 4. Kaj ste? To je 90,9, pa bi vredno počne 6 mest tam, ne? Ne, 6 decimalih, ki se šele razlikuje od hitrostne svetlobe. Ampak ta način razmišljanja ni raven dober, ti zaradi tega, ker vidite zelo daleč na decimalih, boljše kakšne druge količine. Si odmislim. Recimo ravna energija, pa če več pove, pokor pa če boste tam na 6 decimalih, imajo spodnevno. To je lažje tako razmišljati. Kako dobite proton? Kako snamete elektron sam? V bistvu ne vem točno, kako ga dobivate.
ti veš mogoče, kako ti gre? Elektrone je zelo preprosto dobiti, da segrejete žičko in izgrejete žičke, ki izgrejajo elektrone. Elektrone pospešite in jih zaletite v eno tarčo iz nekega materijala. Seveda materijal je tako izbran, da so procesi, ki pri tem potečejo, taki, da se rojevajo tudi protoni. Dobite proton, potem se protone pospešite naprej. A lahko en sam riše za ne, samo če poveste še enkrat, samo čisto na hitro. Moje vprašanje je, kako se dobi proton na začetku, ne, potem ga začnete pospešvati, profesor dr. Golob, je prijazno razložil, da štarta se tako, da se segreje žička, iz žičke skačejo potem elektroni ven, te elektrone pospešite in potem te pospešeni elektroni se zaletijo v tarčo, iz tarče, tarča je izbrana taka, da dobite velik protonov in potem te protone pospešite naprej. Vprašanje je, če se odkrije Higgs, kaj bo prispeval, kaj bo to v teoriji poenotenja? Kaj bo to prispeval k razumevanju teorije poenotenja? Pravzaprav ne veliko, no. Mislim, če se najde samo Higgs od standardnega modela, potem ne veliko. Zdaj, ker teorije poenotenja, mogoče če malo več povem, teorije poenotenja bazirajo na naslednji zapaženju in sicer, da vsi te delci se zelo lepo nekako dajo klasificirati. Sicer se dajo klasificirati tako, da padejo, da dajo bolj poenoteno sliko. Ta poenotena slika da pa tudi poenotena sile. Pri visokih energijah. Pri visokih energijah nastanejo vse te sile, elektromagnetna močna pa šipka jedrska postane ena in ista sila. To je velika teorija poenotenja, ki ima sicer več obrazov, ni samo ena teorija, to je vrlo ideja, framework, obstajajo točno določene teorije znotraj tega generalne ideje. In zdaj, za nekatere te teorije, če recimo imamo srečo, potem bi lahko videli recimo tudi bratrance Higgsa na RHC, ki bi pasali v modelu. Takrat bi se več načel. Če pa najdemo samo Higgsa od standardnega modela, v tem primeru pač ne bomo videli več. Mogoče še kakšno vprašanje? No, če ne, bi se jaz lepo zahvalil dr. Juretu Zupanu, en aplaz, lepo prosim. Nič. Najlepša hvala za obisk in veliko užitkov še naprej.